pravagresivno odbijalko damo proti temu paku, ampak pazimo na eno stvar, če bomo šli mečke mimo, se nam odpre tukine velika lukina. Čist ne boš mogli, ampak to je bilo zelo super. Gledaj še ene, dvakrat, da. Pa zdaj imaš prej, da roče, prej roče. Paži, pa gledaj na svi šli. Yeah.